Živjo. Gremo na teren. Zdravo. Ste v redu? Ja. Hej. Hi. Hello. Ma, opravit. Kdo mi zna povedat, prosim? Povedat, da greš nekod. Ja. Komu povemo? Staršem, če gre starši z nami, povemo sosedu, teti, mamici, stare babici, ne vem komu. Prosim? Skrbnikom. Skrbnikom, tako, res je. Kaj pa povemo? Da greš na mami, jaz grem na povod, bom šel na medvode, pa bom tam hodil po vode. Pa se bom pa vrnil se bom ob 9. uri. Zelo natančno pove, kam gre in kdaj se bo vrnil. Zakaj? Zato, da če se ne vrne ob 9. uri, kakor je rekel, bo mama začela biti malo bolj zaskrbljena, verjetno, ne? In se po tem takem lahko ali pokličemo, vprašamo, si v redu, če se ne javi, potem lahko mama sklepa, da je lahko šlo kaj narobe. Je tako? Ja. Se pravi, zelo pomembno je, da poveste, kam greste in daj se vrnete. A pa če damo drug primer, rečete, da greste na Blejsko jezero, pa se pripeljete na Bled, pa vidite, da je vse zasedeno, ne, karikiram. In se odločite, da gre se na Bohinjsko jezero, kaj pa malo naprej, ne? Nekaj 10 km, oziroma mislim, da je koliko 17 na kitarca. 20 minut. Ja, 20 minut vožnje, ja. Skratka, gre se na Bohinjsko jezero in če se vam karkoli tam zgodi na Bohinjskem jezeru, vas bodo kje iskali? Na Blejskem. Ker niste sporočili spremembe lokacije, tako je, živaba. A je to smiselno? Ja. Ok, kaj si pa v nahrbtnik pripravimo, preden gremo na en tak pohod? Vodo. 5 stvari me zanima, ki so najbolj ključne, da jih imate res sabo. Vse ostalo je tako, imaš ali pa nimaš, povej. Voda. Voda ni oprema, drugače pa, ja, kaj damo vodo? V flašo. V flašo. Spravo imamo neko vrste posodo za zajemanje vode, za prenašanje vode. Fajn je, da je mogoče kovinska, ne? Da lahko vodo tudi kaj? Hladiš. Prekuhate. Zakaj treba prekuhati včasih vodo? Jelnete. Oziroma skoraj vedno, kadar jelnete iz narave, razen na izviru. Pitna. Ker je lahko okužena z bakterijami in ne vem, če jim še vse, ne? Ja? Kompas. Kompas je med prvih 10. Kompas se bomo tudi naučili narediti s pomočjo sonca in palč, če se spomniš. Še vedno znam. Kako? Še vedno znam. Lepo. Netivo? Netivo najdemo v gozdu, ni problem, bom pokazal. Radilo, vrvico, potem nekaj, da ogen zakurimo, pa... Bravo. Pa ti si že vseh 5 stvari... Ne, 4 je to tam. Voda je bila. Ne. Kaki ali GPS neka naprava, ali pa pač old school zemljevid. Mislim, odvisno koliko poznaš ti je tam. Ja. Če ne poznaš. Če znaš brati zemljevida, ti tudi zemljevid nečno pomaga. Oziroma, če ga ne znaš osnovno oseveriti, si z njim boš zelo težko pomagal. Sploh pa, če ne znaš najdeti stojne točke na zemljevidu, kje se nahajaš na zemljevidu, a ne? To je tista stvar, ki je lahko včasih kar malo umetnost. Sploh, če nimaš razgleda, si ga moraš najdeti, ali splezati na drevo, pa na drevesu pisati koordinate, pa pol dol prenesti, pa karto se veriti, pa, a ne? Je kar zahtevno lahko. Ali pa se uspeti na eno spetino, kjer imaš, mogoče upaš, da imaš dober razgled. Da boš prepoznal, ne vem, te glavne hribe, te cerkve, ne vem, tvoje mikrookolice gotovo poznaš, ne, tam, kaj živiš. No, in najboljše, da začnete trenirati orientacijo na svojem lastnem področju, kjer dobro poznate kraj, svoj domači kraj ali pa okolico in si s pomočjo zemljevida in kompasa trenirate te stvari. Vsaj tako sem jaz počel in je tako sigurno ok. Da to, da vidiš
Torej, da se ne moreš resno zgubiti, absolutno, ker si na domačem terenu, ki ga poznaš. To je ena stvar. In drugo, da res preveriš, če si, koliko si dober, ne? Koliko si natančen, koliko si dober kompas oziroma karto severi in tako naprej. Ker od tega je odvisno tudi pol, koliko boste zgrešili v naravi. Ne? Če imate ognja, rekli smo posoda in še ena stvar, prele sem jo omenil. Plahta ponjava, nekaj s čemer si lahko naredimo, kaj? Streho ali pa zavetje nad glavo, ja? Je to smiselno? Se pravi, vse te stvari ne rastejo po drevesih, jih pa lahko naredimo. Nož naredimo iz česa? Z kamna. Kako to naredimo? Kamen vržeš v drug kamen in se potem običajno razcepi na 2-3 dele in dobimo en oster rob tega kamna in ga uporabljamo na mest rezila. Bomo pokazali, bo še dosti časa za to, ok? Druga stvar, če nimamo vrvi, jo spletemo, a imamo kakšno tle za pokazati? A tam le ena visi, jo greš iskat. Daj tam le visi na drevesu, ena vrv. Ja, lahko, samo je malo mal daljši postopek. Evo, to je vrv, hvala. To je vrv iz navadne trave. A bi ja, kar drži, je kar močna. Je kar močna. Ali pa iz korenin. Ali pa iz korenin česa? Smreke. Bravo, smreke, iz korenine smreke. Iz lubja vrbe lahko tudi, ne? In še kopriv in še mrsi česa, evo jo. Že nekaj stara, pa še vedno drži. Kako ste se šli tako, kakam? A je tako? Ali nabijem? Ne, ta če ga pa daš dol. Ja, seveda, takrat ti je prioriteta kaj zraka, ne? Kadar upadaš v vodo. Kako pa, če ni tele? Kako? Če se zmoč. Kako ti daš, če je v reki? Obbuci, oblečen si, se pravi, oblačila se napijo, imaš, si že toliko težji, a ne, in te vse vlečeno vzdolj. Da te pa še odnaša, pa sploh ni prijetno, ampak pustimo to. A ne? Različni scenariji so lahko. Ok, a je kakšno vprašanje? Ok, se bomo lotali pol tega kurenja skresili. Še prej vam bom pa par trikov pokazal, kaj lahko uporabite za netivo. Kresilo je fantastična stvar za učenje, da se naučite, kaj je netivo, kaj je dobro netivo, kaj lahko z, torej, dosti enostavno pržgete z njimi. Ne? Pa bomo kar pokazali prvi primer, bom rekel tak najbolj enostaven. Bomo vzeli malo vate, sem mečkano, da jo vzamem. To je najbolj preprosto netivo, ki je možno. Vsak bo dobil košček vate, tako kot ga imam jaz zdaj. Poiskali si boste suho podlago. Če se da mogoče že kjer gore ogen, kjer je pač kakor toliko suho. Vzamete čist majhen košček, tega prevrčujete lahko, a ne, se pravi. In potem, gledajte dobro, s prsti, torej s palcem pa kazalcem, čist na nežno potegnem tele dlačice vate ven. Torej, da je čim bolj puhasta, da čim več zraka pride v me. Zakaj? Ker ogen rabi za gorenje tudi zrak. Če ga ne bomo spustili zrav, ne bo gorelo, ne bo ognja. Je to smiselno? Ja. Je to netivo? Ja. Kaj smo rekli? Netivo vse, kar je suho, gorljivo in tanjše od šivanke za šivanje. A je? Ja. Je tanko lepo? Je, ne? Ok, si damo gor na podlago, primem kresilo v levo roko, če ste desničar, in z desno primem ploščico, tako da imam ta napis up, navzgor obrnem proti men, dam v sredino vate približno ali pa malo prej, potem imate pa več opcij, se pravi, ena je ta, da
ploščico potegnete gor, ne, tako, lahko ploščica ostane fiksno, pa samo krasilo potegnete, a ne nazaj, pa tudi gre. Jaz bom zdaj pa čist na klasičen način pržgal, evo, to vato. In to bo tudi vaša naloga zdaj v prihodnosti bližnji, ne? To je ena vrsta netiva. Drugo netivo je lahko, smo rekli, brezovo lubje. Ga bom šel iskrat, da vam pokažem, kako to pržgemo. Eni ste že včer videli, smo pržgali ogen z brezovom lubjem, ne? In tretja opcija je, recimo, suha smrekova veja. Oziroma suha, to so tiste, ki spode rastejo na smrekah. In še tudi eno iskrat, se pravi, pogoj je, da nimajo zelenih igelc na vse, te veje. Prav, kaj prelomeš, mora tudi početi močno. In bi lahko tudi deževalo, vam bom pokazal, kako se reši take stvari. Se pravi, grem tjela, grem tam, da se mi deboje. Brezovo lubje. In ga nastrgam takole na en kupček, tole povrhanco. Brezovo lubje vsebuje ogromno eteričnih olj, to so ta olja, ki zelo dobro gorijo, so zelo vnetljiva. In so v tem delu, v rjavem delu se nahajajo, se pravi po tem belim plaščem. In kot kar vidite, sem dobil, kaj je zdaj tukaj? Netivo. Ja. Zdaj bom vzel krasilo. Tle recimo ga imam tudi v nožu, recimo v ročaju je spravljena, ne? Ga dam nekako v sredino, približno tega kupčka in poskušam počasi nastrgati, glede na to, da je malo bolj malo teži, probam nastrgati malo magnezija noter. In pol še malo. Evo ga. Obvezno morate pol še takle tanjši del zakurt. In zdaj bodite pozorni, koliko časa to gori in koliko močno to gori. Zelo močen ogen, se pravi zaštartati ogen, se pravi, da damo gor drače. To so vse tanjše od mezinca palčke, ne, je drače. Kar je debelejše, so pa že drva, ne, oziroma polena. Se pravi, tako kot svinčnik, recimo, nekje debelo, ne, do svinčnika, med netivom pa med svinčnikom, a ne, je drače. Vse, kar je nekako take debeline, ne, kot je to. Preskus? Ja, ko smo imeli, stavili med akro, tega povrli, pa smo pa vzgali. Pa smo pa štopali, koliko časa, potem smo pa da te vsake zdravake. Aha. Smo pa štopali, koliko je še bolj časa? Kar nekaj minut, mislim, da gori. Ne ur, nekaj minut. Tomo palco mora početi in če poči, vemo, da je suha. In tale tudi tlele, ki je debelejša, če jo prelomam, poči. A ne? Je suha noter, znotraj. Enako tale od spode je, ne, sigurno. Zdaj pa, da to rešim, je pa najbolj enostavno, da kar takole postrugate z rezilom dol, tole skorjo, s te veje. S tem, kaj naredimo, odstranimo vse vlažno stran. In pridemo do suha lesa znotraj v sredini, kje, takoj pod skorjo, ja? Se dospomni, kako to preverimo, če je še mokro? Na poču. Na prelomiš. Na otip, s čem pa probamo potipati to? S kjerim delom telesa? S prsti. Prstom. Z nogami. Prstom. Z ustancami. Z ustancami poskuste, a je še vlažno ali ni. Ustance vam takoj povejo, da je še vlažno itak.
Ok, potem vzamemo eno suho podlago, oziroma jo najdemo kar tukaj že, v gozdu, jaz bom pač tole sabo. Tako pomagam, da je sigurno suho. Prav dan gor na mačetu, tu je mačeta. Aha, krasilo je padlo. Tako nazaj. Zdaj, še enkrat tole dober postrgan stran, da mi ne bo kaj vlaženega prišlo vmes. In zdaj naredimo tukaj opilke. Drobne opilke, ki so spet kaj? Netivo. A so tanjši očivanke za šivanje? Ja. A so suhi? Ja. A so gorljivi? Ja. Je to netivo? Ja. Je netivo. Ok. In tega lahko kar... Je kar postopek, malo dolgotrajen, ne? Se pravi, če hočete res ogen zakuriti, je dobro, da se res dobro pripravite, ne? A je to smiselno? Ja. No, spet se morate pripraviti. Se pravi, in potem dam nož kar gor takole pod koleno in držim rezilo fiksno, se pravi, noža nič ne premikam levo, desno in sam ta, to palčko vlečem stran od sebe. Na začetku je malo težji, pa pa gre čez dalje bolj lahko. In delam take federčke. Lahko so še tanjši, čisto odvisno, kaj želite. No. Ok, takole nekako naredite take federčke, kakorkoli že, in to s tem si boste potem pomagali prižgati toga. Ne, 10 takih palč, saj ne tokle dolgo mora biti to našiljeno, ne? Na ta način. Zdaj pa spet vzamem krasilo, nastrugam magnezij v sredino, imamo ogen, pa damo še gor te palčke. In gori, gori? Ja. Imamo ogen? Ja. Imamo, ne? Malo prej je bila mokra ta palca, je tako? Je, zdaj pa gori. Sprav ni več izgovorov, da se ne da. Ok? Ja. Sprav, če imamo še 10 takih palčkov, na skupljeni sam damo gor na vrh in se bomo imeli začeten ogen, ker pol nam zlepa ne bo ugasno. No, dajmo, fantje. Čau, ne gre. Thank you.
Ja, on je tako naredil. Pa ti imaš vima ta bubšega. No, dajmo prišli kvačko. Tako, tako. Ne, ne smeš tak. Ja, tako, če mulj kot tuda. Pa ne, ne mi tako. Ve, tak daš. Pa ne z tega vsega za kurt. Moj ti pa ješče na šest. Vatal, ti pa si malo daj bek. Malo si daj bek, da ti pokažem. Dobro. Dajmo še malo da. Približno 45 stopin kot. Močno na botu. Močno prej. Bolj, tako lažji, tako lažji, če daš. Je lažji. Sam zadnji še. Bliže daj, bliže palčkom. No, ja, tako, da nastavim, to se bo dolvalo. Ajde, da želiš sprova. Pa ne tega print, ti ne bi to za kurt. Ja. Dobro. The dead tree? You mean the dry tree? Ste vsi pržgal? Ja. Ste imeli kaj težav? Mal. Mal? Izvin. Šteno. Zdaj, ki boš imel zajčka. Kako znam neki znam? Cuf. Meni danes možgani ne funkcionirajo. Meni pa sploh nikoli. To smo vidi. Ej, jaz noč ne volim. Evo. Kole pržgemo baklo. Vidite, da to svet torej bolj gori kot sveča. Ne? Se pravi, veste, koliko ena majhna svečka razsvetljuje. Zdaj si pa predstavljate, koliko to razsvetljuje, ker je večji plamen. Pa še večji bo. Se pravi, ta ogenj ne bo ugasno, tudi če močno veter piha, a ne? Tudi če bi, zdaj, no, zdaj bom pustil še malo, da se razgori, da ne bom kar tako ugasno spet. Ampak potem, kaj enkrat začne močno goreti, ne bo kar tako ugasno. Ko vam zmanjka te file, jo nadomestite kaj? Z drugo. Je to smiselno? Ja. Naberete. Če najdete eno mrtvo brezo, ki leži na tleh, je olupite zelo hiter. Date brezovo lubje v vrečko ali pa v nasrtnik in imate baklo. Good one, huh? Burnt fire. In ko hodite z baklo, morate vedno paziti, da jo držite stran od sebe. Ne držite takole med sabo, zakaj, ker vam lahko žerjavca pade gor. A ne? In pazite seveda na ostale udeležence. Lavin, jaz sem videla. Power soft, fire. Jaz mislim, da je tako. A vidite, kakšen velik plamen? A vidite, kako to dobro razsvetljuje? Neverjetno, a ne? Vse je tudi dobro. Pa še ena stvar je, ki hodite po gozdu, morate paziti, da ne pijete pod kakšno suho spreko, da ne bi po nesreč zakurili. Pa bo še večji plamen. Ja. Se nas bo videli. Zdajte, zakaj se neko morate po stran držati. Ker se zgodi točno to, kar zdaj vidite. A ne, se pravi, to lahko pade dol, ti bo ugasen. Bom jaz kazal. No, kde si začajal?
Fire. Evo še malo pa bo pogorela. Ja, se imamo še materiala, gremo lahko še iskat, ni problem. Ok, tako za enkrat. Hvala, Lijan, ki si prinesel. Ljubje, čestitam. Super. Evo, ste videli? Seveda, da pa to dosežemo. Pa moramo pred tem razcepati kaj? Svežo leskovo ali pa bukovo palco. Kako? Na štiri dele, a ne? Potem vmes, če je premalo narazen, tle damo še kakšne palčke, da se to še bolj malo razširi, da lahko več materiala spravimo in da več kisika pride zraven. In imamo perfektno baklo. Lahko si naredimo dve, ki nam ena ugaša, lahko kar drugo pritaknemo zraven, da začne goreti, pa imamo to gorečo, pa nekdo drug nafila ta drugo, pa kaj ta začne odgorevati, a ne, naslednjo pržgeš in imaš non-stop ogenj. Ok? Ja. Kakšno vprašanje? Preko ste rekli, da tudi če piha ali pa pal, da ne bo ugasno. Tudi če na primer rahel dež pade, da ne bo ugasno. Opale! Si vijel zajca? Si kaj? Ja, skoraj. Skor. Dej odloži palca to. Si tukaj je bilo odlej. Ok. Namreč, palce so ošiljene, pa bi prosil, da se jih ne dotika, da ne bo kdo koga po nesreči v oko. Ok. Gremo nazaj v zbor. Rokovilo postavimo konec palice. Približno takole nekako, da je recimo moja dolžina nekako. Pa je tole še pol lahko strešek, a ne? In z drugo rogovilo zajamemo in palico in rogovilo. So, this is the first step, the second step. You must take it first, this one and this pole. Okay. So it goes like this, like eight. Dosto hoče stopiti tam. Stopi gor, močno. Ok, se pravi, ko se jaz obesem gor, me zdrži. Kako sem prej gor hodil, ste videli, me zdrži, ker je to zelo čvrsta struktura. Imam pa blizu 80 kg. Ok? Ste me videli v zraku? Ja. Ali se še enkrat pokažem? Ja. You can fly. Yes. I believe I can fly. Okay, I believe I can touch the sky. I should speak. Yay! Na na na. Mogoče za zadnji dan bomo imeli karaoke. Aaaa, dobra ideja, bi imel. V redu. Potem specialci povejte, kaj sledi. Prekrivanje z listi. Ni res. Ne s palcami. Tako je, s kakšnimi palcami. Lepim. Naslednja faza so palice. Te palce, ta palca ne mora biti tukaj, ker bi padla dol, ampak je lahko tukaj naslonjena in mora biti sporedna z to palico. Prav isti kot kot ta. Je tako? Ja. In morate dati tako, palice zraven, ena zraven, drugi z obeh strani. Ja? To je prvi korak. Mogoče boste videli tele pri temle. A vidite noter palce, kako se zložene? Ja. Ja. Le isto naredite. Palce z obeh strani, potem grejo gor kaj? Smrekove veje. Smrekove veje obrnene navzdol, zakaj? Da voda oteka stran od nas. Potem grejo gor veje z listi. Zakaj? Zato, da vse luknjice dobro zamašimo, ne? Da ne vidimo nobenega... Bi tu čov. Še pred tem je pa treba, kaj smo rekli, posteljico si postlati. Se pravi, očistite vso listje stran. Dodate spodaj kako lubje, če najdete,
ali praprot. Te so tudi zvane klope, by the way. Ja. Ampak poslušajte, če boste rabili praprot, je naročite meni, ne sami trgati, ker se večina otrok poreže, ko jo puli. Ker ima zelo take ostre nitke noter in se porežete. Ja, kaj ga vi nimate, bom jaz to naredil, ja? Ja. Sej zato. Prav? Mi vrečete, pa grem iskat. Ja, smutno. Se pravi, pomembna je posteljca, pomembno je, da je ležišče kje na ravnem, da ni v klancu, a ne, seveda ne boste v klancu spali, ker se boste kam spalali. In kaj je še pomembno? Streha. Da nad nami gor ni kakšnih suhih vej, ki bi lahko v kakšnem močnem vetru padle nam na glavo. Ali pa na bivak, ali pa... Zdoma, ki me tam bi bilo. Tam je bilo kaj čistine gor, ja? Ali pa tukaj mogoče malo bolj tjale višji, a ne? Ker ni ničesar, kaj bi lahko direkt nam na glavo padlo. Se strinjamo s tem? Ja, ta veja bi naprimer. Ker če bi... A veste, kakšne drevesa imajo gor, kakšne suhe veje, ki so pred tem, da se bojo izlomile. In ko pride veter, se to vse začne premikati, a ne? Veter premika veje in kar nekaj prije do ene točke, ki se zlomi ta veje in pade kam, seveda ne gor, ampak dol. Ja, in tiste veje, sploh debelejše, niso prav lahke in bok ne dele, da se vam zapičo kam vrat ali pa kje podobno. Nočem razmišljati, kaj se se lahko zgodi. Zato bote pozorni vedno, kaj imate nad glavo, tudi če imate navadno šoter. A je to smiselno? Ja. Okay. Torej, gremo po vrsti, se pravi najprej palčke date z obeh strani, potem greste s mleko, obrnjeno navzdol, potem greste z listi obrnjeno navzdol in na to greste z odmrlim materialom. Kaj je odmrli material? Vse, kar takole spraskate na kup, date na šotorko, vrečko, prinesete zraven bivaka in začnete zlagati od odspodej pa navzgor. Ne od vrha navzdol. Če boste od vrha navzdol to počeli, se bo zgodilo naslednje. Prvi veter, ko bo prišel, vam bo odpihnil to listje gor. Prva voda, ki bo prišla, vam bo odnesla to listje dol iz vrha. Ker se vse dol sesipa, morate imeti podlago od spodaj pa gor. Da bo to res držalo, podelovalo, kot mora. Kukaj vidite pa ostali bivak? Vidite, kako so debeli. Bolj, ko so debeli, več vode zadržijo in toplejše je v njih. Je to smiselno? Na koncu bosta vodje ekipe se ulegla v bivak in bomo na vsakega polili enako količino vode. Tisti vodja, ki bo bolj moker, tista njegova ekipa potem pomiva posodo po večeri. Za kosilo pomivate vsak sam. Danes, da vidimo, kako ste spretni, kako vam gre. Če kdo rab še kakšne popravke, mu pomagamo. In pa razumemo, da znamo. Yeah.
Jaz se tudi začim vlem. Adeno! Do you think this is waterproof, guys? No, no. Because they are no, not healthy at all. Because you! They put water! So put water on there! Se bojo pa posodo pomival. Ja, bomo tudi mi pa. Potem, ko to zažgeš, pa iz izgluji. Dublje pa tola. Ona pozna Jana Krana. Zatim se. Pa to je ne pozna. Ona ne pozna Pranđela. Ja poznam Pranđela. Ja, je igralec. Kdo je pa bol Juri Gagarin? Kdo je bol Juri Gagarin? Pa kaj jaz? Juri Gagarin, ti prvi človek. Barusi, ki je poletel. Kdo je Putin? Predsednik. Lenski. Ja, moj ati. Jaz imam nekaj. A vi, kje bo išal? Vladimir Putin. Še minuta pa pol. Oj, oj, hitro, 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 hitro. Mi smo zastavili. Ne, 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 prosim. Pa ne večeš, polaga. Povej, naj. Ne, samo mi jaz narezal dovolj za pokaza. Se ni najbolj pomembna praprot. Pomembno je, da zdaj namečete čim več materijala gor. Tista posledca se že uredi. Pomembno je, da zdaj, ko bo preizkus. Ja, zdaj bo vodja šla noter. Še slabo minuto. 45 sekund. Še 40 sekund. Še 30 sekund. Priprav se na odštevanje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Končano, roke gor. In zbor. Sreča. Sam najdi še eno štepljeno. Evo, Levin, ti si bila vodja prve skupine. Ja. Povej, kako je šlo. Slabo. Slabo? Zakaj? Ko una da Krištof, ne. Ne bomo po imenih, se pravi dva nista sodelovala. Ja. Ok. Če zgubite, bosta pač ona dva večino naloge mogla prevzeti, ne, pomivanje posode. Si prijetno noti, dosti prostora? Ja. Super. Kar uleži se v bistvu na trebuh, pa bom zdaj polil liter vode gor. Počakajte, malo je treba počakati, da voda pride dol, da se steče, pa pol preverimo. Ta čas mi pa prosim, nafilite še tole. No, dajte natočiti, primi. A čutiš kaj mrzega? Hvala. Ja, hiter, za meni majco. Ne bo šlo, a? Kje pa ti teče? Bolj polic. Aha. Ok. Pridi. Ampak si ša. No, ko boste to nafilali, bo... Ti bo sam malo papel. Ok, the best. Tudi pomeni, ste se kar dobro potrudili, ne? Nično. Nekatečka. No, sto, ja. Lahko. Pa če imamo izdenočenje. Tako bomo zdaj... Sam malo. Ne podiraj naše kapljic. Ja. Dej, kar obrni se, prosim, da preverimo. O, Jozus Kristus! Ja, Jozus Kristus. Mečka se, samo ne se brisati, plis. Jozus Kristus. Kar mokra, ne? Kar precej? Mislim, mokra. Ni ful, ampak je pa kar. No. Je pa kar, bomo videli pri drugi skupini. Hvala, Levin, za demonstracijo. Ampak je hvala Bogu poletje, pa ni sile, ne? Hvala. Hana, tako. Hana,
Ja. Kako je šlo pa pri vas? Super. Samo malo za malo tišine, prosim, da bo pa, da slišimo Ano. Hano, pardon. Kako je šlo? V redu. V redu po tvoje. Ja. Da ste boljška prva skupina. Upam. Aha, okay. No, bomo poskusili. Ja. Ok, gremo. A si še kaj mokra? Ne. Ne. No. A resno? Ja, sem ja. Tudi drek. Ja, tako A ste gledali prejšen video od prejšnje skupine? Ja, sem učinil ona, da. Eni so brez kapljice prišli ven. Z isto količino vode. Tako da se da. Se da. Kaj je bilo? A teče, še kar, ne? Ja, sej to je to. Morate pa tudi vedeti, da je liter vode kar velika količina za to manjšo površino. To mora biti res oran naliv. Ajde, prid van. Kaj rečemo? Je nehal? Ja. A še ti kar teče? Joj! Še teče. Se spoh nisi. Uhuhu. Po zadnji plati. Čakaj, daj da vidimo. Jaz sem čist potremel. Daj da stopit skupaj, prosim. Daj tako mokro ko ona. A ja, malo je skupaj. Ma, nije, ma nije bilo dovolj. Pa ti si bude ful pohlaček stati. Ja, tle. A tam si tudi, tam si tudi mokra. Lej. Kaj? Okej, okay. Tam si tudi, okej. Okay. Ampak čist ima eno fikso, Marko. Mogoče. A... Tiška te bo napadla čist. Mojno tale, Marko. Jaz mislim, da je bolj mokra prva. Skupina. Ja, vem, ja. Kaj rečete ostali? Ja! Ja. Ja. Komisija, mentori, prosim, če še vi pogledate. Ja. Da bo pošteno, prosim, kako jaz vidim. Kako? Ja, skušam še s majco. Ne, vi ste druga, ne? Vi ste ona, da skokrat manj makro. Ti ste prva. Kaj, narobe? Ja, zdaj bomo pusat mogli, ne? A ja, ste zgubili? Ja. A si z prve? Ja, jaz sem z Lavin. Aha, ja. Jaz mislim, da je Lavin bolj mokra, če neč druzga bolj po celem telesu, kakor po samem enem mestu, a ne? Ja, sem Lavin, sem na kapljši, sem ali pa čisto mokra. Neža, se strinjamo. Ja, se. A, se strinjaš? Ja. Čaka, mi smo zmagali. Ko pač je? Ja, okay. Pa ti tudi, bojo črni. Ja, bravo. Pa ti ta punčka tam, ki je za drvesem, ta fantek v... Pa ti, v tem, ki si v taka svetla, ja. Vidim. Bravo, sokol. Ja, tebe in tebe, obe. Obe vidim. Vidim. Bravo, sokol. Noben ti še ni uspel v gnezdo prideti, a? Ker uporabljamo vse svoje čitele, voh, sluh. Aha, celo vohaš jih tudi. Se komi prvi dan, še noben ne diši po znoju. Vila, mojca, tamle, premika se! Vila! Ja, ti! Tam! Ardeča, za tebe sem, ja? Tamo, vidim, tamo, modra, pa tebe tudi vidim. Pa dobro sem mi. Oboje, pa tudi tebe, ženska. Ja? Tam na spadi, tam zadi. Ja, ti. Pa še en tvoj prijatučak. Ha? Oba sem. Odlično. Okej, okay. Bravo, sokol, končano. Odlično. Še ena je, še ena je. A še eden je? Še eden je, ko si skripa točen tjači dol. Pa si sem oba videl. Ne smete povedati, sokol, ki je kdo skrit, okej? Okay? Ne vam. Neč bomo še enkrat ponovili, pa upam, da boste zdaj malo boljši. Je ne, en mora prijeti noter, premagati tega sokola, da si zaslužite to mesto. Ja. Prid naslednjo rundo noter, pa si takoj. A sem na TV-ju? Ja, ta je bil zločen že prej, kolega. Ajde, še eno rundo, gremo. Raz, dva, tri, dejmo. Ena, dva, tri, četiri, pet,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vidim tam za drevesom, si videl sem. Ti, najbližje drevo. Smrek se, pa tebe tudi. Pa tebe tam, tam, zadi, jab, črna. Pa tebe tudi za drevesom tukaj. Pa te mu še reč, ker sem ga videl. Kaj? Ja, ker sem ga videl. Tebe vidim tam za drevesom oboje, obe punci. Tam je za drevesom bila. Tebe, vidim. Vidim sem te. Rabiš prznati. Tam je, črna. Vsi, ko se najde, ne greste sem. Pa tebe tudi za drevesom. Kapa ni delovalo. Tebe tudi vidim tam za drevesi. A mene? Ne, a mene. Tam je. Tista ženska, spet. Vsi, ki ste najdeni, prosim, greste do smrek. Živo. Pa tega ne bomo prenadali. Medtem pa malo povejte mamicam, kako se imate. A je v redu, prvi dan. Dobar je. Kaj pravite, ok? Bo se zdržati. A je bilo dobro kosilo? Ja. Odlično. Super, fantastično. Da bo sokol, ki slišal. Sosedno! Sosedno, kapljim! Sosedno! Aba, aba, vidim te! Še 10 sekund! Vidim te, za drevesem tam oranjna! Cilj je, da prijete v gnezdo, ne da se sam skrivate. Tam! Vidim te, ta uče, Botan! Botan! Bojan! Botan pa tri. A vidim, vidim, vidim! Vidim! Sem bil prej lop, nisem bil. Ja, prej si bil, ja. Prej si bil. Ok, končano, pridite bližje. Je pa res pol na glas. Si rekel? Izločen, ja? Prej te izločil, že napotiham nekaj. Mi je kazal na te, ja? Je izločen si. Ne, kolega, a nisi izločen bil že prej? Sam. Ha? Vidi, sam sem. Fajn to črni jakni. Kaj ima še? Ti, ja, izločen.
Izločen, Max. Ja, hitro teci, da gre naslednji trije noter. Zdaj bo naslednji trije not prišli, veš? Pojiš za stavca, pa pobegan hitro. Pejte v bazo! Fan z listjem izločen. Ja. Fan zdrav njega tudi. Ja, fan zdrav njega tudi izločen. No, pa nisi fan, sorry. Ja, izločen. Bravo, snajper. Bravo, končano. 1-0. Kdo? Koga si videla? Tam dol je bil eden, izločen. Kdo je bil dol spodej? Ja? Max izločen, bravo. Ja. Specialistke so specialistke, ne? Nimaš kaj. Aba. Vidim te. Koga? Koga vidiš? Koga? Opiši, kaj vidiš. Zelena majica ima, dolgi rokavi. Zelena majica, dolgi rokavi. Ja. Izločena. Izločen. Izločen si, ja. Ja, izločen. Si pa ta prav snajper. Dobro vidiš. Dajmo, akcije, poiščite zastavco, odpeljte v bazo in to je to. Velja za vse. Najdu. Koga? Zadi, zadi. Ja, izločena si. Okay. Izločena, ja.
Treba poiskati zastavco. Pazi, naslednji trije bojo prišli gor, da jih tako izloči ali pa kaj. A pa zastavco hiter najti. Pazi, davaj, ne najdejo.